Čau banda, moj ime je Klemen, gledajte kanal Moje skromno mnenje in danes imam za vas spet zelo poseben video. Zadnji video, ki sem ga objavil na svoj YouTube kanalu Poškod Bilke Štuhec, je dosegel število ogledov, ki jaz nisem sploh vedel, da je za moj kanal mogoče. En teden nazaj sem objavil video in trenutno ima že več kot 4200 ogledov in to je zame res nepredstavljivo in sem hvaležen vsakmu, ki je kliknil na ta moj video in si ga pogledal. V tem tednu sem tudi dobil 13 novih naročnikov, kar se vam mogoče ne zdi velika številka, ampak prej sem v 2 letih in pol snemanja teh YouTube videov skupaj nabral manj kot 130 naročnikov, zdaj pa 13 samo v enem tednu in res sem hvaležen vsakemu od teh 13 naročnikov. Vsi, ki ste bili na moj kanal naročeni že prej, itak veste, da ste največje legende na tem svetu. Vas 13 naročnikov, pozdravljeni na mojem kanalu, upam, da vas ne bom razočaral in tudi vi ste zdaj največje legende. Če pa gledate tale video na moje skromno mnenje še niste naročeni, imate tudi vi šanso, da legenda postanete. V znak hvaležnosti za uspeh mojega prejšnjega videa pa vam bom v tem videu povedal 10 stvari, ki jih o meni verjetno še ne veste. In pa me boste s tem lahko bolje spoznali, ker pa je to seveda kanal o športu, bo večina teh stvari povezana prav s športom. Najbolj da kar začnemo. Treba pa je seveda začeti s čistimi osnovami. Živjo, moje ime je Klemen, star sem 22 let, kar je tudi moja najljubša številka. Prihajam z Kranja, zato je v mojih videih občasno zaznal tudi gorenjski naglas, ki ga ne skrivam. Študiram pa v 3. letniku novinarstva na Fakulteti za družbene vede v Ljubljani. Tale YouTube kanal sem v bistvu naredil, ko sem končal srednjo šolo med počitnicam, ko sem imel res v bistvu preveč časa. Cel življenje že vem, da hočem postati športni novinar, cel življenje me že zanima šport in zelo rad izražam svoje mnenje o športu, se pogovarjam o športu z drugimi ljudmi in tukaj v bistvu prišla ideja za ta YouTube kanal, ki ga delam zase, to sem že velikrat povedal, za svoje veselje, ker rad snemam tele videe. V bistvu pa je največji point tegale kanala to, da vam povem svoje mnenje, da začenjamo debate o športu, da se o tem govori, da mogočem kakšenmu, ki ga ne zanima šport, predstavam šport v dobri luči in pa da se preprosto več govori o športu, ker to je v bistvu velik del mojega življenja in mogoče tudi vašega. Zakaj pa hočem postati športni novinar, pa je v bistvu čist simpel razlaga, ker sem preveč zanič in preveč len, da bi postal kakšen profesionalen športnik. Veliko športov sem že igral s prijatelji, ampak noben ga resno, ker se mi to preprosto ne da in pa tudi, ker v nobenmu nisem bil glih prav dober. Zato sem tudi že kot mulc hiter pogruntal, da je zame mogoče bolj športno novinarstvo, kjer pa lahko izražaš tudi svoje mnenje, podajaš informacije ljudem in to mi je mogoče še bolj zabaven, kot igrati šport. Moj najljubši šport je definitivno košarka, najraje jo gledam, najraje jo igram, najraje jo spremljam, karkol pač top mi je košarka. Fuzbal mi je tudi zelo všeč, ker seveda mislim, da ni nobenega, ki bi spremljal šport na splošno, pa ne bi spremljal fuzbala, preprosto je že v naši kulturi. Najbolj simpel je, najbolj razširjen šport na svetu. Ful všeč mi je tudi hokej, v bistvu največ tekem v živo, grem gledat glih prav na hokejske tekme. Pa tudi seveda tenis, skoki, smučanje in vse športe, ki sem jih že pokrival na tem kanalu. V bistvu imam 3 klube, za katere resno srcem navijam že celotno življenje in sicer so to pri košarki v ligi NBA Los Angeles Lakersi, pri hokeju glede na to, da sem gorenc, preprosto morajo biti Jesenice, pri fuzbalu je pa zelo težko ugant. V bistvu zdajle vidim, da imam dresov kar velik, čeprav nisem niti enega sam kupil, pa so mi že skoraj vsi premajhni. Ampak če začnemo najprej pri tistih, ki mi niso premajhni, je jeseniški dres. Ob 60-letnici kluba s podpisi starih igralcev sem ga dobil, upam, da se vidi. Še vedno ga z veseljem nosim na tekmah, na katere grem v živo. Kobe Bryant Lakers dres. Itak, kjer drug igralec sploh še obstaja, ne, tega mi je brat kupil v Los Angelesu in mi ga prinesel, tako da hvala njemu, ne. En zelo fake in zagijev dres Milana, tudi tukaj gor piše, da je fake, če slučajen bi kdo podvomil to, ne. Še en Milan dres, ki mi je premajhen, je tale Ronaldinho, ki sem si ga dol že nekaj časa nazaj na stol in na njemu vsakič sedim. Pol imamo 2 slovenska dresa, ena zelo čudna izdaja z leta 2002, takole zgleda, kao svetovno prvenstvo ali nekaj, ne vem kaj je to fora. Mal novejši slovenski dres, ampak še vseeno zelo star, bel, Slovenija, čisto običen.
Pa imamo portugalski figov s portugalsko zastavo zadaj. Takole zgleda tudi kao svetovno prvenstvo 2002. En nizozemski dres imam, te so mi vsi premajhni, by the way. Nizozemski starši so mi ga prinesli iz Amsterdama. Ne vem, zakaj imam Realov dres Cristiana Ronalda, glede na to, da ne navijam za Real Madrid. Pa ko okej, pa imam pa še en rugby dres z dolgimi rokavi reprezentance Velsa, ko so mi ga pa sorodniki prinesli, lahko gibate, ja, z Velsa. Tudi šalo imam v bistvu kar velik, največ uporabljam tega jeseniškega. Seveda, kot sem rekel, največ hodim glih na jeseniške tekme, hokejske, in če me to tam videl, me to videl s temole šalam, to garantiram. Siguren ste kdaj že videl tudi tegale slovenskega, fuzbalskega, tega ima res ogromno ljudi. Pol imam tudi od Olimpije v košarki, takrat še Union Olimpije, takole, evo, zdaj sicer Petrol Olimpija. To sem ga takrat rabil, ko sem hodil tekme gledati, ko so bili še dejansko dobri, pa igrali v Euroligi. Poj, en tak zelo random je tale Galatasarajov, ki mi je v bistvu zelo lep. Starši so mi ga prinesli iz Istanbula, drugačno navijam za Galatasaraj, pa ga vse imam. Tegale Bayernovega sem kupil, tegale, v Allianz Areni leta 2010, ko sem šel gledati njihovo tekmo Lige prvakov proti Bordeauxu, takrat so zgubili, by the way. In pa še najbolj random šal, ki ga imam, je pa tale hokejski od Partizana, ki mi ga je pa prinesel hokejist Anže Terlikar, ki je takrat tam igral. Najšportni moment v mojem življenju je definitivno dogodek iz leta 2017, dogodek, ki se po mojem, v našem življenju ne bo več ponovil, sploh pa ne tok nepričakovano, in sicer, ko je slovenska reprezentanca postala seveda evropski prvak v košarki. To, takšna euforija, ki je bila takrat, to človek seveda ne more verjeti, o tem bomo razlagali svojim otrokom, vnukom in tako naprej. To je res nekaj, kar ne bomo nikoli pozabili, nimamo šans. Še en primerljiv dogodek je bila seveda, ko se je Slovenija uvrstila na svetovno prvenstvo v Južni Afriki 2010 in pa tam tudi zmagala proti Alžiriji, ampak bolj tukaj mislim, da zmagal v dodatnih kvalifikacijah proti Rusiji, tudi takrat je bilo to nepričakovan. Po res dolgem času smo se uvrstili na prvenstvo in takrat smo bili tudi vsi povezani in tudi to je bilo nepozabno. Pa še en dogodek je mogoče malo manj pomemben, ampak zame vsem velik leta 2010, finale Lige NBA, ko so Lakersi Boston na zadnji sedmi odločilni tekmi pred Bostonu že v bistvu močno zgubljali, potem pa tekmo s Kobijem in pa z Mattom Ron Artesta oziroma z Matt World Peace obrnili. In to so bili v bistvu trije dogodki, ki so se meni v življenju, v športu zaenkrat najbolj vtisnili v spomin. Najprej bom povedal za košarko, ker mi je tam preprosto ful bolj enostaven. Na enki Magic Johnson, na dvojki Michael Jordan, na trojki LeBron James, na štirki Will Chamberlain in na petki Karim Abdul-Jabbar. To so po mojem najboljši igralci po vsaki poziciji v zgodovini in pa tudi najboljših pet igralcev na splošno, ampak ne v tem vrstnem redu. Pri fuzbalu je pa malo težji, ker je tudi seveda več položajev. Moram tukaj tudi na začetku povedati, da ne bom v postavo vključeval igralcev, ki jih nisem v življenju videl res igrati, se pravi tukaj teh Pelejev, Maradon, Hulitov, Van Basten in teh, ampak res igralcev, ki so igrali v mojem času. V golu, da začnem, sem se odločil med Buffonom, Kanom in Van der Sarjem in se na koncu odločil za Van der Sarja. S tem se verjetno veliko ne bo strinjal, ampak meni je bil on res izjemen golman. Takrat nisem glih maral United in mi je šel res na živce, ker je bil tako dober. Na centralnih branilcih bosta Maldini, zame najboljši branilc vseh časov, in pa še en Italijan, Fabio Cannavaro, ki je tudi dobil zlato žogo, kar je za branilca res redko. Na desni Filip Lam, ki je dobil prednost pred Javierjem Zanetijem. In pa na levi Roberto Carlos. Na sredini sem se zelo subjektivno, moram priznati, odločil za Milan trio, tudi zelo napadalen trio. Ronaldinho, zame najbolj zanimiv za gledati nogometaš vseh časov. Kaká, tudi eden od mojih definitivno najljubših nogometašov vseh časov. In pa še en Milanov igralec, Andrea Pirlo, pravi arhitekt igre. V napadu na eni strani Ronaldo, na drugi strani Messi, čeprav mi zelo antipatičen, seveda moram ga postaviti v to ekipo vsem. In pa v napadu ne bom mu rekel, da je bil Ronaldo, ampak brazilski Ronaldo. V bistvu gre preveč mojega prostega časa za igranje PlayStation in pa FIFA 19, pa NBA 2K19.
In če mislite, da me lahko premagate v teh dveh igrah, se motite in to lahko tudi sprobate, gremo kdaj kakšno igro. Sicer pa ful ne berem, ampak ko berem, čakajte malo, takoj bom nazaj. Takrat berem športne autobiografije. Grem na hitr te, ki so dejansko moje in ki sem jih že prebral, imamo Usaina Bolta. Rafaela Nadala, ni bil glih zanimiv, moram priznati. Cristiano Ronaldo, ki mi je bil še najmanj zanimiv od vseh. Zlatan Ibrahimović, moram priznati, najbolj zanimiv od vseh. Imamo tudi Lance Armstronga, sicer ne zgleda glih lepo, ker so snežinke, ampak je Lance Armstrong. Pol imam pa tudi knjige, ki jih še nisem prebral, trenutno berem tole od Petra Vilfana. Imam pa še plan prebrati Gogija Dragića, Balotelja, ki bo po mojem zelo zanimiv. In pa za rojsten dan sem dobil tudi Mihaela Schumacherja. Je pa tukaj seveda tudi nekaj knjig športnikov, ki jih nimam doma, pa sem jih prebral. Je par športov, v katerih bi malo spremenil kakšen pravil. Naprimer, pri fuzbalu bi spremenil to, da tisti igralec, ki pridobi za ekipo penalje, mora tudi izvajati. Ker vse prevečkrat vidimo, da nekakšni nogometaši pridobijo, ne vem, 10 golov na sezono samo zato, ker v svoji ekipi izvajajo penal in s tem bi se to seveda odstranil. Pri skokih bi zmanjšal vpliv sodnikov, pa rokometu pa mislim, da je toliko pomankljivosti v pravilih, da sploh ne bom o tem zelo začel. To je pa tudi to, upam, da sem vam povedal 10 vsaj približno zanimivih stvari o sebi, da me boste s tem mogoče bolj spoznali, mogoče še rajš gledali. Sicer pa, kot sem že rekel, hvala vsakmu posebej, ki so gledal ta video, moj prejšnji video in pa kjerkoli video do zdaj. Res ste legende. Naročite se na moj kanal, da boste postali legendarne legende, ali kako ni temu rečem. Nič bat, naslednji video bojo spet taki, ki ponovati tisti, ki mi je to bolj všeč. Sicer pa si zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno, je le drugačno in adio!